Pošta Slovenije predstavlja najnovejšo storitev Poštar za elektronsko vročanje pošte. Z njo lahko pošto enostavno pošljete prek spleta, iz udobja domačega naslonjača, pisarne, s terena ali celo iz tujine. 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Poskrbite za varno in sodobno e-komuniciranje. Kako? Enostavno. Na portalu poštar.eu pridobite e-znamko in e-pismo pošljete prek vašega že obstoječega elektronskega naslova. Pošiljate lahko navadno e-pismo, priporočeno e-pismo, priporočeno e-pismo s povratnico in e-pismo po ZUP. In to brez potrebne registracije. Zagotovljena je sledljivost vseh e-pisem, prejemniku pa lahko omogočite varen prevzem e-pisma brez običajno potrebnega digitalnega podpisa in sicer kar prek SMS sporočila. Z elektronskim pošiljanjem pošte boste pripomogli tudi k zmanjšanju škodljivih emisij in odpadkov. Privrčevali boste s papirjem, kuvertami in tiskom. Na portalu poštar.eu pa si lahko s posebej pripravljenim kalkulatorjem izdelate tudi informativni izračun vaših potencialnih prihrankov. Pošiljanje e-pisem je izjemno učinkovito in hitro. Dostopno je kjerkoli in kadarkoli. Potrebujete le svojo priljubljeno mobilno napravo in dostop do spleta. Storitev je varna in skladna s slovensko ter evropsko zakonodajo. Elektronsko podpisani dokumenti, ki jih generira rešitev, imajo enako veljavnost in dokazno vrednost kot papirni dokumenti. Enostavno, ekološko, ekonomično, efektivno, ekvivalentno. E-pismo z novo storitvijo Poštar.